Dober večer vsem. Zbrali smo se, da predstavimo pravkar izdano tretjo od suhih krav, v samo založbi šla, pred parimi dnevi še sveža, ki nosi podnaslov razprave o razlogih za rasulo. Pred njo sta išle že dve, prva in druga od suhih krav, prva v Cankarjevi založbi 2009 in druga v samo založbi 2011. In sicer je Boštjan M. Zupančič, ki je avtor prvih dveh, profesor prava, esejist in sodnik Evropskega sodišča, se lotil razlogov za feminizacijo moških v sodobni družbi in zaskrbljujočega porasta patološkega narcizma, posledica obojega pa se kaže v razsutju minimalnih moralnih standardov v družbi. Iz tega je potem nastala ideja, da se tematiko obdela iz mnogoterih vidikov in iz različnih strok in je zato povabil k sodelovanju sodelavce, ki so osvetlili tematiko z biološkega, psihoanalitičnega, antropološkega, sociološkega, pravnega, etičnega vidika. In Boštjan M. Zupančič, ki je trenutno v Štrasburu in ne more prisostvati temu lansiranju nove knjige, je zaključil svoj uvod k knjigi z besedami. In sicer, da 21. stoletje bo duhovno ali pa ga sploh ne bo. Se pravi, imamo pred sabo neko precej črno gledo sliko tega, kje smo in kaj nas čaka. Z nami so sledeči sogovorniki, dr. Anton Komat na moji desni strani, nato je dr. Ali Žerdin, potem je dr. Gore Spretnar, potem je profesor dr. Marko Pavliha in Albin Igličar, profesor doktor. Se pravi, Anton Komat, njega poznate kot publicista, ekološkega aktivista in neodvisnega raziskovalca. V tej knjigi osvetli posledice hormonskih motilcev in sintetične kemije, ki jo sodobni človek uživa. In to, kaj ima vse to opravka s porastom neplodnosti pri moških, prezgodnjim dozorevanjem žensk, porastom raka in drugih bolezni. Ob teh fizičnih pa se dotakne tudi psiholoških deviacij, kot je porast patologij narcisizma, feminizacije. Iz knjige sem odbrala kot istočnico en navedek, ki daje precej zamisliti in sicer pravi tako: na svetu obstaja od 75 do 85 tisoč različnih sintetičnih kemikalij. Če bi želeli testirati samo 1000 kemikalij v vseh kombinacijah po 5 skupaj, bi morali opraviti več kot 8000 milijard testov. Ob milijonu izvedenih testov na leto bi torej potrebovali več kot 8250 let. Se pravi, sodobni človek je konzument ogromno neke kemije, ki prihaja do nas od pesticidov preko hrane, ki jo uživamo in šele, ko pride do znanstvenega dokaza, da nam to škodi, se lahko to odstrani iz uporabe. Zdaj me pa zanima, Anton, kake so vse posledice in kaj sploh hormonski motilci so in kako vplivajo na človeka? Kot je že Maja rekla, so hormonski motilci sintetične kemikalije, ki so bile pač sintetizirane in uporabljene z različnimi nameni ali pa z različnimi cilji. Maja je omenila recimo pesticide, torej tudi en del pesticidov ima značaj hormonskih motilcev, poleg tega so pa tudi to aditivi predvsem v plastičnih masah, ki so vstopile v naše življenje in jasno, ko so te plastične mase kot embalaža v stiku s hrano in s pijačami, ki jih pijemo, iz tega medija izstopajo
preko hrane in pijače naša telesa in povzročajo te velike anomalije, katere so opisane v tej knjigi. Jaz bi te poudaril, da ta osnovni mehanizem na kratko, kajti več boste najdeli v knjigi, torej, to so kemikalije, ki se ne držijo ustaljenega protokola toksikološkega, po katerem je večja doza toksina prinaša večji učinek, ampak ravno, pogosto ravno obratno, torej že najmanjše koncentracije, ki so pod mejo detekcije najbolj sodobne analitske kemije, lahko povzročajo nepovratne posledice na človekovo zdravje. V tej konstelaciji so najbolj občutljiva bitja zarodki oziroma fetusi v času, ko se razvijajo intrauterino, ko se razvijajo v maternici matere. Zarodek je izjemno občutljiv na najmanjše koncentracije skozi tako imenovana razvojna okna. Jasno, ko se razvijajo pri dečku recimo testisi ali pa ko se razvijajo centralni živčni sistem, ravno tako pri deklicah, ko se razvijajo rodila. Torej, fetusi so najbolj občutljiva človeška bitja in če tudi je recimo mama ali pa nosečnica v tem primeru ne kaže nobenih znakov kakšnega obolenja ali pa kakšnih procesov patoloških, torej navidezno je popolnoma zdrava, so že te najmanjše koncentracije, ki se nahajajo v njeni krvi ali pa v njenem maščobnem tkivu, zadostni povod, da pride do nepovratnih poškodb zarodka. Jasno, da te poškodbe, ki so nastanejo intrauterino, se ekspresirajo navzven šele takrat, ko ta deček ali pa deklica vstopata v obdobje plodnosti, torej v času pubertete, ko se prebudijo spolni hormoni, ko se te estrogeni pri deklicah in oziroma testosteron pri dečkih afirmira. Zdaj je jasno, ker vplivajo, če gledamo ločeno na moški in ženski spol, torej so različni učinki na moške in na ženske. Pri dečkih je predvsem upad testosterona, torej vsaj 50% upad v zadnjih 50 letih. Ravno tako so zabeležili raziskovalci upad števila spermijev, torej upad sperm counta in 350% porast raka mod, ki je postal najbolj razširjen rak testisov mladih moških od 25 do 35 let. Temu raziskovalci pravijo testikular disgenezis sindrom. To je delež na mladih moških, poleg splošnega upada odpornosti in jasno tisti del, ki je tudi predmet nadgradnje te knjige, torej v fazi zarodka, ko poteka, vi veste, da je embrio oboje dvospoln, ne, in da se potem razvija razcepen moškim in žensko. In jasno, če ta moški embrio ne doživi maskulinizacije možganov, ta pa te, to bi rekel, moško plat možganov in tudi to vodijo hormoni, če so te hormoni moteni, potem ta moški spol ostane na razvojni stopni nekje med dečkom in odraslim. Torej nikoli ne odraste v moški, polni moški osebek za ekspresijo, torej družbeno ekspresijo moškega libida, ampak je nekje obtiči. V razvoju, kar se potem kaže tudi na nivoju oseb, kot psihične motnje in na nivoju družbe, ko imamo teh osebkov več ali preveč, tudi kot svojevrstne deformacije družbe. Pri ženskah so te hormonski učinki malo drugačni, torej vsekakor je to silovit porast raka na rodilih pri mladih ženskah in jasno torej tudi pri nadojkah in pri zrelih ženskah pojav endometrioze, ki je bila neznana še pred 30 leti. Torej, gre še enkrat, da ponovim, to gre za kemikalije, ki imajo značaj hormonskih motilcev, ki imitirajo delovanje hormonov in jih telo ne prepozna kot tujek. Receptori v človeških celicah zaznajo to kot avtohtone hormone, zato jasno posledica tega je, da ta hormonski orkester, ki je izjemno natančno reguliran, zapade v strahotno kakofonijo in namesto neke simfonije življenja dobimo simfonijo obolevanja in smrti. Toliko, ne? Goraz Pretnar, ki je mikrobiolog, je javnost razburkal z raziskavo o mikroorganizmih v vodi iz vodomatov, ki škodijo zdravje. Tokrat, pa če lahko citiram, je v prispevku postavil tezo, da so neravnovesje v današnji družbi posledica kemizacije okolja in vplivu hormonskih motilcev v času fetalnega razvoja. Zakaj bi Goraz to ustvarilo neravnovesje v družbi in za kako neravnovesje gre?
A lahko? Ha. Torej, veste, pred nekaj leti sem se peljal mimo enega otoka, ki se mu reče Sentinel. In ko sem zvedel od domačinov, da na ta otok pravzaprav belec, niti tujec še ni stopil živ, je to spodbudilo pri meni eno posebno zanimanje. Poglejte, v tej knjigi sem opisal en dogodek, ki mu sicer nisem bil sam priča, ampak mi je dal veliko zamisliti pri pisanju te knjige. Šlo je za to, da so tem domorodcem prinesli nekaj kokosovih orehov kot podkupnino, sicer da bi na nek način navezali stike. Pa jim to ni uspelo in seveda agresivnost na strani domačinov na tem otoku se je stopnjevala. In seveda pomeritev tega nesmiselnega dvoboja, ki je pretil, so preprečile njihove žene z čisto pravim spolnim aktom. Na sredi plaže, pred vsemi očmi in seveda, pogledajte, tukaj gre za, ker so te domačini na teh otokih po ocenah vsaj 60 tisoč let, ne, to pomeni, da gre tukaj za eno prastar ritual, ki so ga antropologi opazili tudi pri nekaterih drugih plemenih, da gre tukaj za uravnoteženje moškega in ženskega principa. Ne. Moški ustvarjalni, uničevalni princip, ne, ženski, umirjeni in pomirjevalni, dajeta eno harmonijo družbi. In seveda potem sem razmišljal, kako bi jaz to družbo šokiral. Kje naj zagravam, ker ti s Tonetom 10 let poskušava na razno razne načine, s kazanskimi ovadbami, z vsemi legalnimi sredstvi prepričati predstavnike vlade, predstavnike ministrstva za kmetijstvo, uradnike na uradu za kemikalije, da pa nekatere stvari so tako škodljive, da bi morale zavedno zapustiti slovenski prostor. In ponovadi se tako počutim, kot da sem sredi ene velike reke, poplave, ki dere in da se še vedno držim za, kako bi rekel, neko trdno skalo in čakam, kdaj bo to skalo skupaj z mano ali s Tonetom odneslo. Zato sem rekel, je treba ljudem povedati nekaj bolj resnega, kar se tiče obeh spolov. In ena na milijon pa pol se zgodi, da je po naravni poti hormonsko neravnovesje takšno, da se moški spolni organ v prvih 6 tednih ne razvije do tiste dolžine in širine, kot bi se po naravni poti. In takšen odrasel moški ima penis približno dolg 3 cm do 3 cm pa pol. Seveda je pa popolnoma oplodilno sposoben, vse ostalo normalno funkcionira, gre samo za širino in dolžino moškega spolnega organa. No, vse te stvari, ki smo jih mi v tej knjigi pisali, imajo korenine v znanstvenih člankih, objavljenih v resnih znanstvenih revijah peer review. In ena od takih revij in članek, ki mi je prišel v roko, je povedal tisto nadaljevanko, kar je to najprej rekel, da je v zadnjih 50 letih število spermijev razpolovilo, pa pravi, da se je povprečen človeški penis zmanjšal za 2 cm do 2 cm pa pol. Torej, kje imamo mi pravzaprav velik problem? Ne? Zdaj se vam nakazal, imamo ekstrem, ki smo ga kot človeška vrsta skozi znanost in znanstvene metode sposobni zaznati. Ne? Vse tisto sivo, kar je pa vmes, ne? Ko recimo nekdo pride, reče, jaz imam pa po mojem 2 cm krajšega od svojega očeta, govorim karikirano, ne, ali je nesrečen. Približno 75% moških ni zadovoljnih z svojim spolovilom, velikostjo in širino. Seveda zdravnik reče, a veste, to je v povprečju, ne, sej ste v povprečju. A veste, tega zdravniškega, ko bi rekel, pomirjanja in mirjenja imamo na tej strani naravoslovci že malček zadosti. Samo, če vas spomnim na koliko let v prejšnji državi so nas mirili, kar se azbesta tiče, ne, šele ko se je zgodil nek obrat,
In ko so tisti zdravniki, ki so takrat mirili, že stopili v pokoj, so pripravljeni povedati resnico. Mi nimamo časa čakati na to, da se ne bojo zdravniki upokojevali in da se bo njihova vest zbudila šele v tistem trenutku, ko bojo dobili sigurno pokojnino in takrat se jim bo jezik razvezal. Mi moramo začeti ukrepati danes, sedaj in seveda vsak bo moral začeti razmišljati tudi pri sebi. Lejte, žal mi je zmanjkalo časa v tej knjigi, da bi šel dalje, da bi šel v detajle vseh trimestrov. Moram povedati, že po dobrih 10 minutah po oploditvi, ko spermi vstopi v jajčno celico, imajo hormonski motilci že svoje učinke. To meni na celi tej poti treh razvojnih obdobij, kot jim pravimo, so tako imenovana razvojna okna. In ko v teh razvojnih oknih kemikalije, ki tam ne bi smele kaj iskati, ampak so pa sposobne se obnašati kot naši normalni hormoni, seveda se pa zgodi potem katastrofa. Ampak, da zaključim z tem zadnjim stavkom, kot sem prej povedal, te sivine mi ne opazimo, morda mi, ki smo malce že v letih, se spomnimo, kako je bilo včasih, kakšni so bili vedenski vzorci, kakšni so bili mladi fantje, kako so se mladi fantje obnašali do deklet na recimo portoroški plaži ali piranski punti. Ne. Tega obnašanja danes več ni, zato smo nekako staknili glave in da vam sporočimo, kaj mi o tem mislimo. Pridružila se nam je tudi profesorca dr. Vesna Vagodina. Ona je sociologinja, kulturna antropologinja, ki se že 30 letja ukvarja s problemom patološkega narcisizma. In v tem prispevku povezuje nastanek oziroma posledice tega v družbi izvorno postavil 60. leta, ko so starši opustili tradicionalno vzgojo, vzgojne postopke in tehnike in iz tega so nastale vse te posledice. In sodobne starše osvetli kot negotove figure, ki so s tradicionalnimi vzgojnimi postopki opustile tudi avtoriteto in kazen. Vesna, v čem je skratka problem? Ja, zdaj mi smo pri tej knjigi združeni ljudje, ki vidimo, bi rekla, vzroke, zakaj se pojavljajo določeni problemi zelo različno. Ne? Torej, jaz sem seveda precej nenagnjena k zelo determinističnim biološkim razlagam. Tudi zaradi razloga, ker pač vemo, da so obstajala plemena, kjer so obstajali tudi v preteklosti, ne? Moški, ki so prakticirali popolnoma ženska vedenja, ne glede na to, da so bili hormoni ali pa motivci prisotni ali ne. In pravzaprav jaz nek drug zorni kot peljujem, torej zorni kot vzgoje oziroma socializacije. Zdaj študije, ki so pač narejene na Zahodu in seveda pojasnjujejo točno to, kar je kolega pred mano omenil, ne, pomankanje pač kao značilnega moškega vedenja, mislim, kar mi mislimo, da je značilno moško vedenje na Zahodu, pač izhajajo te študije oziroma rezultati študij iz tega, da je v resnici pač seveda končna, bi rekla, osebnostna podoba ali pa tudi seksualna usmerjenost posameznika stvar socializacije. Ne? In zdaj pač študije so pokazale, da je premo sorazmerno za spremembo socializacijskega vzorca prišlo do redefinicije spolnih vlog, če lahko temu tako rečemo, ne? In da je, kako bi rekla, skrajno s tem prišlo tudi do nekih posledic, ki ključna posledica pri tem je podaljšan infantilizem v resnici. Ne? Imamo torej funkcionalno odrasla telesa, mislim, biološko odrasla telesa na videz, ki pa funkcionalno niso odrasla. Ne? In zdaj seveda to pomeni, da v resnici je pač za te študije, s katerimi sem se jaz ukvarjala, seveda, ki zadevajo deloma pač te klasične študije od Kernberga in Kohuta dalje, je pač ključno, ne, kako z otrokom ravnate. In ker se je pač zaradi spremembe socializacijskih vzorcev oziroma standardov, je prišlo do tega, da se je opustila tradicionalna kazen in tradicionalna očetovska avtoriteta na Zahodu, torej moška avtoriteta pa medkulturno,
je seveda prišlo do tega, da so se ustvarile družbene okoliščine, da otrok ne more odrasti. In s tem, ko seveda ne more odrasti, on dejansko seveda ne more tudi razviti in prevzeti vloge funkcionalno odraslega moškega, ampak ne tudi funkcionalno odrasle ženske, da se razumemo, ne? Zdaj se samo o moških pogovarjamo, seveda je pri ženskah enako. In to seveda pa je širše družbeno, bi rekla, motivirano z interesi v resnici potrošniškega kapitalizma oziroma tega, da potrošniški kapitalizem potrebuje prisilnega potrošnika, prisilni potrošnik pa je, ne, to so pa seveda znanstveniki z glave staknili in so ugotovili, oseba, bistveno prej oseba, ki je funkcionalno neodrasla, kot ki je funkcionalno odrasla. V resnici gre za to, da se je vzgoja prilagodila ekonomskim interesom kapitala, ne, posledično pa ima seveda to neke zelo pomembne posledice na, bi rekla, psiholoških ustrojih posameznikov. Ne? Tako da to je pač moja linija, je tukaj precej drugačna. Ne? Ja. Ali Žerdin je novinar, trenutno urednik Delove sobotne priroge, pred tem je bil pa urednik Radija Študent, novinar Mladine, urednik Dnevnika. In to psihopatologijo oziroma patološki narcisizem, ki se skozi knjigo pojavlja v različnih prispevkih in je osvetljevan iz različnih vidikov, je Ali nekako postavil v kontekst kapitalizma in če lahko citiram, je v prispevku navedeno sledeče. Niso vsi psihopati v zaporih, nekateri so tudi v upravnih odborih. Ne uničujejo samo gospodarskih družb, temveč cele nacionalne ekonomije. Od 3-5% vodilnih oseb v gospodarstvu naj bi imelo psihopatske lastnosti. Ja. Kako je Slovenija? Zdaj, kako je Slovenija, jaz ne znam reči. Ne? Povedal bi, da gre tukaj, ne gre za mojo misel, ampak gre za citat vodilnega strokovnjaka za raziskovanje psihopatologije, psihopatov v Kanadi, tudi v svetu. Njegovo ime je Robert Hare. Gre pa za človeka, ki je začel preučevati populacijo psihopatov v kanadskih zaporih. Ne? On je Kanačan in ugotavljal je pravzaprav, kakšne so ključne lastnosti psihopatov. Naštel je nekih 20-30 osebnostnih lastnosti, značilnih za psihopate, na kar je v drugem delu svoje akademske kariere ugotovil, da srečuje to psihopatologijo tudi v drugih okoljih, ne, se pravi, ne zgolj v zaporih, se pravi, omenili smo upravne odbore oziroma biznis, on seveda dodaja tudi politiko, medije, versko hierarhijo in še druge strukture moči. Tisto, kar je pomembno, je to, da po njegovem mnenju količina ljudi, ki ustreza definiciji psihopata, prihaja na površje zlasti v zadnjih desetletjih. Povod za to, da se je on te študije lotil res bolj temeljito, je na začetku tega stoletja. In sicer je ta dogodek, prelomni dogodek, ko se za propadanje gospodarskih družb začne kriviti tudi psihopatologijo vodilnih ljudi v gospodarstvu, povezan s propadom energetske družbe Enron. Se pravi, v Enronu je bilo večje število ljudi v sami upravi, v samem upravnem odboru, ki so ustrezali tej definiciji psihopata. Hkrati pa je kultura v sami korporaciji bila izrazito psihopatska. Ne, se pravi, ni več šlo za to, da bi se družba ukvarjala z, ne vem, organizacijo produkcije, z konec koncev z tem, da se trgu ponudi storitve oziroma neke dobrine, pač pa je šlo za izjemno destruktivne poteze. Kar ugotavljajo izvedenci, strokovnjaki za razmerje med psihopati pa biznisom, je osupljivo dejstvo, da so psihopatske poteze, ki vodijo v uničevanje gospodarskih družb,
na borzah nagrajene, in sicer nagrajene z rastjo vrednosti delnic. Ne, se pravi, ko je uveden nek ukrep, ki uničuje družbe, to Wall Street nagradi z dramatičnim dvigom vrednosti delnic in to je razlog, zaradi česar je prej citirani avtor rekel, ne samo to, da bi psihopate iskal v upravnih odborih, pač pa bi jih iskal tudi na Wall Streetu. Koliko je tega pri nas? To je bilo vprašanje. Preden bi si to drzno reč, bi moral v resnici narediti analizo. Ne? Če je po ocenah strokovnih člankov, znanstvenih člankov, psihopatov v top biznisu okrog 3%, bi upal, ne, da je ta trend k nam prišel z določenim zamikom, nisem pa prepričan, da ta zamik dejansko obstaja. Vprašanje, zakaj je do tega prišlo, se pravi vprašanje, zakaj se psihopatom odpirajo vrata v vrh korporativnega biznisa, pa leži v tem, da je od 80-ih let pa do danes prišlo do zelo globokih sprememb v sami strukturi gospodarskih družb. Te strukture, ki so bile včasih precej bolj fiksirane, kjer je bilo napredovanje posameznikov bistveno bolj meritokratsko, ko so bili posamezniki izpostavljeni določenemu internemu nadzoru svojih kolegov. Skratka, ta napredovanja so postala bliskovita. Ljudi, ki se izkažejo z določenimi osebnostnimi lastnostmi, to zelo hitro katapultira v same središče korporacij, ker pa niso, zdaj v narekovajih, preverjeni, lahko zelo hitro v same centre korporacij promovirajo, napredujejo tudi ljudje, ki ustrezajo tem definicijam psihopatov. Profesor dr. Albin Igličar je pravnik in redni profesor za sociologijo prava na pravni fakulteti in vi osvetlite pravo kot sistem, ki zadovoljuje človekovo potrebo po varnosti in zagotavlja določeno mero predvidljivosti. Sočasno navedete podatke Politbarometra iz junija 2012, po katerih so sodišča, državni zbor, vlada in stranke na dnu zaupanja slovenske javnosti. Kaj to pomeni? Ja, nič dobrega za situacijo tako, še posebej v Sloveniji, kjer šele delamo državo, kjer gradimo državo, pri čemer je seveda 20 let verjetno premalo za oblikovanje klene, dograjene države in zlasti premalo za to, da bi se norme te države rečemo ponotranile, internalizirale, da bi jih vzeli res za svoje. Pri tem, ko poslušam kolege pred sabo, pravzaprav razmišljam, da se seveda te neizklesani značaji in te patološki vidiki, ki jih je vedno več, kažejo seveda tudi v pravni sferi, v sferi oblikovanja pravnih norm in v sferi izvrševanja pravnih norm. Tukaj seveda izhajamo že iz nekih predpostavk neuravnovešenosti, pa če morda samo spomnim na tisto neuravnovešenost, ko rečemo v državnem zboru, torej, ki daje zakone, ki sprejema zakone, premalo žensk, v vladi premalo žensk. Večkrat pa pozabljamo v sodstvu, drznem si trditi, preveč žensk. Skratka, v naših sodiščih je 80% žensk in 20% moških. Jaz se zauzemam za pol-pol, pravzaprav za pol-pol povsod, tako v parlamentu, tako v vladi, kot v seveda sodnih organih. Pri nas imamo pa zdaj to neizrazito situacijo, ki seveda že vpliva gotovo na procese po eni strani oblikovanja zakonskih norm in potem tudi na procese uresničevanja teh norm in pretvarjanja teh norm v sodbe, ki seveda na koncu pomenijo razlago prava.
To pomeni, da nekateri čisto materialni, biološki procesi zelo hitro odsevajo potem v pravni sferi in da pravo potem vedno težje zadovolji tisto potrebo po varnosti, predvidljivosti, kajti to je družbena funkcija prava. Še posebej seveda, če to pravo ni podprto s posebnimi, torej ne posebnimi, ampak temi splošnimi družbenimi vrednotami. S temi vrednotami je pa seveda v slovenskem prostoru spet težava, ker prejšnje vrednote ne veljajo več, novih pa še nismo usvojili, se pa še niso prijele. Takšno anomično stanje je pa potem pogosto vzrok za po eni strani slabo in hitro spreminjajočo se zakonodajo, po drugi strani za neustaljeno sodno prakso in za premajhno pravno varnost. Ampak že, če se tega pa še nekaterih drugih okoliščin zavemo, je tukaj že nek žarek upanja, da utegnemo ravnati drugače v bodoče. Hvala. Profesor dr. Marko Pavliha je tudi redni profesor prava na Fakulteti za pomorstvo in promet. V prispevku v knjigi je pa osvetlil tako termine morala, etika in etos in naredil zelo zanimiv pregled zgodovine etik kot religij do različnih filozofskih sistemov. Se pravi, v čem je problem etike današnjega časa? Dejansko razpad obstoječih vrednot ali pa enostavno v bistvu naravnanosti, ki so kontraetične, človeku nasprotno etične? Dobro večer, hvala lepa. Torej, na srečo nam zmanjkuje časa, kajti v luči tistega, kar je dr. Pretnar povedal, bi se morda kdo našel od vas, pa bi zahteval, naj se slečemo, moški del namreč, da bi dokazali, ali smo sposobni reševati probleme, ali pa smo mi del problema. Tako da imam to priliko, da lahko nadaljujem drugje, kjer je manj kočljivo. Namreč, če boste in ko boste prebrali knjigo, boste lahko ugotovili, da je večina prispevkov diagnostične narave se ukvarja s tem, kar je in zakaj je. Dva pa mogoče malce izstopata. Profesor Zupančič celo nakaže v epilogu, da sta utopična, čeprav ni ravno uporabo tega izraza. Namreč to je prispevek psihologinje Pustove, ki govori o idealnem duševnem zdravju in moj o svetovnem etosu. Oboje pa ne bi pomenilo delni izhod iz obstoječega stanja, če seveda ne bomo začeli zdravo živeti, pa tudi to ne bo v naslednjih desetletjih bistveno izboljšalo stanja, ali pa če ne bi recimo iznašli kakšnega zopet kemičnega sredstva, ki bi omejil to, kar se zdaj dogaja z našimi možgani. Sam izhajam iz tistega, kar je bilo povedano, namreč, da bo 21. stoletje moralo biti duhovno ali ga pa ne bo več. Analiziral sem temeljne vrednote, ki bi jih lahko imenovali etika, morala ali pa tudi etos, od samega začetka človeštva skozi zgodovino, tudi v luči prava, od recimo prvih pravnih zapisov pred 4000 leti na območju plodovitega pol meseca, torej v Babilonu, današnji Irak, Iran, od Hamurabija naprej, prek različnih filozofov, od grških, potem naprej srednjeveških, razsvetljenih, renesančnih in tako prej do danes, in ugotavljam neke skupne lastnosti. Za začetek, zlato pravilo, pa ne tisto fiskalno, ki bi moralo biti v ustavi, ampak pravilo, ki je temelj sočutja. Torej, če ga pozitivno opredelimo, vedno stori drugemu tisto, kar si želiš, da bi on storil tebi. Obstaja najmanj 10.000 let in še več. In to bi moralo vplivati, seveda postopoma skozi razvoj, tudi na drugačno mišljenje, ki ima fiziološko osnovo. Bom povedal zakaj. Če bi začeli zopet pri družini kot temeljni celici, bi seveda morali nujno oblikovati klasično družino. Jaz mimo grede sem potrdil oziroma glasoval za družinski zakonik, ampak še vedno verjamem, da v zdravi družini potrebujemo žensko, torej mati in moškega očeta in obe enakovredni vlogi, ki kar
kopnita, ki jih praktično v moderni družini ni več oziroma vse manj. Drugo, manjka nam osebnostne vzgoje, oblikovanja osebnosti v osnovni šoli, pa tudi naprej v srednji šoli, v visokem šolstvu in vseživljenjskem izobraževanju, na kar že desetletja neuspešno recimo opozarja dr. Viljem Ščuka, pa svojimi idejami ne uspe. No in končno, če bi seveda vse to realizirali, obstajajo medicinski dokazi, da pozitivno mišljenje, da svetovni etos kot udejanjanje etike, kot teorije ali pa udejanjanje morale, o tem že vrsto let piše in se ukvarja švicarski profesor Hans Küng, vpliva na preoblikovanje možganov. Možgani so dokazano plastični oziroma gnetljivi. To potrjujejo tudi izsledki psihosinteze, recimo pozitivne psihologije. Zato obstaja upanje, da bi lahko naredili nekakšen kvantni preskok iz trenutne prededipalnosti, kot jo uporabljamo v tej knjigi, torej do problema, ki se pojavlja v naši družbi, do postedipalnosti, torej do nekega drugega prevrednotenega načina bivanja, kajti ponovno ponavljam, če ne bo prišlo do duhovnega preporoda, potem verjetno prav dolgo časa naša civilizacija ne bo trajala. No in v luči prava seveda bi rad povedal še to, vse skozi se pridušamo in pritožujemo nad vsem, kar je okoli nas, seveda tudi nad vsemi tremi vejami oblastmi, pa jih ves čas žagamo, pri tem pa ne pomislimo, da te tri veje oblasti rastejo iz debla, iz našega debla, iz ljudskega debla, ki se tudi suši. Če bomo ozdravili to deblo, torej če bomo pometli vsak pred svojim pragom, potem sem prepričan, da bodo tudi te tri veje ozelenele in da bo tudi nasplošno v naši družbi boljše. Toliko na kratko. Ker so vsi vaši prispevki tako različni in tudi tematsko se dotikajo različnih vsebin, je zelo težko zdaj postaviti neko skupno linijo pogovora. Ampak vsem bi vprašala rada vsazga od vas, kako vi to situacijo, zato ker ko bralc prebere celo knjigo, mu kar rahlo sapo zapre, kje smo. Se pravi, a nas bo pokopalo ali bomo zadihali naprej? In če ja, seveda ni receptov, ampak kje so koraki v neko drugo bodočnost, drugačno, bolj zdravo? No, če pogledamo z očmi ali pa z metodo sistemske teorije oziroma teorije kompleksnosti in če pri tem uporabim recimo tudi izsledke teorije kaosa in fraktalno analizo, to so pač pristopi najbolj sodobne znanosti, ki nam razpirajo horizonte v pogleda v dogajanje, potem lahko ugotovimo samo tisto, kar je gospod že prej povedal, torej civilizacija pa šla do točke bifurkacije, torej do točke razcepa, do točke, ki nima povratka nazaj. Torej v tej točki nas čaka ali da prevrednotimo osnovne predpostavke te civilizacije, torej da jo redizajniramo po meri, jaz bi rekel, po meri človeka, kajti to, kar je danes, ni po meri človeka, ampak je protičloveško in protievolucijsko, tudi proti naravi. Če ne bomo tega uspeli postoriti, potem nas čaka, če uporabim sodobni kompjuterski jezik, tisto, da narava pritisne točko na tipko delete in da sistem resetira na, kar pomeni za človeštvo, katastrofo. Torej, primerjava bi imel z antičnim Rimom, torej nekaj podobnega se je dogajalo v človeški civilizaciji, torej Rimski imperij je šel na dva dela, na zahodni in vzhodni del. Vzhodni je povzel radikalne spremembe družbe, delil je velike reforme na vseh področjih in je zahodni del je pa propadel pod zelo nerelevantnim pritiskom tako imenih barbarov. Torej, Bizanc je preživel zahod za skoraj 900 let in je padel šele pod silo, grobo vojaško silo Turkov. Jaz bi te iz tega en nauk povedal, torej, če ne želimo, da nas čaka Dark Ages, ta doba teme, v kateri je Evropa potrebovala kar nekaj stoletij, da se je pobrala in da je razvila en nov sistem, ki je trajal pa nekaj stoletij,
potem mislimo, da je potrebno to duhovno prenovo človeškega bivanja narediti. Jaz bi te soočil samo dve misli. Torej, eno misel nam trobijo zblojeni politiki, ki so del problema, ki provocirajo in producirajo ta problem. Njihova misel je, da rabimo več znanja za večjo konkurenčnost. Poglejte, več znanja pomeni restauracijo ali pa obnavljanje obstoječega znanja za ostrovanje konkurenčnosti, nas pripelje pa do vojne, kajti končna inštanca konkurence je vojna. Mislim, da pri zdravi pameti nihče, ki ve, kam to pelje, ne bo tega ponavljal. Zato je moja vizija, da tisto, kar potrebujemo, je več domišljije za velike spremembe, ki jih moramo postoriti, če se hočemo izogniti temu tragičnemu koncu, ki je pred nami. Vesna, je psihopatološki narcisizem naša prihodnost ali se lahko proces ustavi drugi? Ja, zdaj sedanjo v vsakem primeru je. Zdaj prihodnost bo tako dolgo, dokler bo ta libidinalni ustroj funkcionalen ekonomsko. Vse tudi ali je dal primere, ne? Da to je pač tisti ustroj, ki je ekonomsko funkcionalen. In pa če zgodovino primerjamo, so se ti ustroji spreminjali, kot so se spreminjali reprodukcijske scheme družb oziroma ekonomije. Ne? Mislim, rada bi bila zelo optimistična in bi rekla, da se to zla zelo hitro spremeniti ali pa da se da to spremeniti na način, da se bodo posamezniki ozavestili ali pa kaj podobnega, ampak mislim, ni za to nobenega zgodovinskega dokaza. Tako da jaz mislim, da pač posamezniki so vedno produkt svoje dobe in to je pomeni dejansko oris manevrskega prostora, ki ga imamo. Ne? Jaz tudi ne verjamem, da bo tako hitro konec, na žalost, ne? Zaradi tega, ker kapital ima neverjetne sposobnosti lastne reprodukcije in tudi uničevanje okolja je v kapitalizmu videno kot trg. Ne? Se pravi, ko ne bo pač kisika, ga bomo pa kupovali, tako kot zdaj vodo kupujemo. Ne? Se pravi, ta perverznost je majčkeno, bi rekla, hujša po mojem. Ne? Tako da jaz mislim, da tisto, kar se nam bo zgodilo, je to zdaj globalno, ne? Da bo kapitalizem sperverziral tudi v resnici uničevanje okolja in tako naprej v nove trge. Seveda hkrati bo pa proizval libidinalno ekonomijo posameznika, ki bo ekonomsko funkcionalno in politično poslušen. Ne? Zdaj to patološki narcis vsekakor je, to sem jaz pokazala pač v tem, kar sem pisala. Zdaj ne mislim reči, da se to ne bo spremenilo. Recimo v zadnjih 100 letih se je na Zahodu ta tipični libidinalni ustroj spremenil 3-krat, ne? Kakor so se spremenile logike kapitalističnih ustrojev. Tako da verjetno se bo to tudi spremenilo, ne bi se pa upala reči kam. Ne? Tudi ne verjamem, da dokler bomo imeli kapitalizem, da imamo kako šanso, da bomo prišli do kakšne bolj človeške družbe ali kaj podobnega. Ne? Ker pač, mislim, kapitalizma po človeški meri ni, ne? To je samo floskula. Ne? Kapitalizem je vedno po meri kapitala, to se pravi po meri profita. In torej ni po človeški meri, nima človeške mere. In zdaj seveda tu jaz mislim, da pač bi se strinjala s tem, kar je kolega prej rekel, da mogoče bi bilo zelo koristno, da bi se potrudili dobiti neke realistične uvide v to, kar se nam dogaja. Ne? V Sloveniji še posebej. Ne? Slovenija si misli že 20 let, da je na poti v to, da bo ponovila zahodne, ne vem koga, ZDA, Skandinavijo ali koga. Hkrati pa smo seveda, kar smo naredili v zadnjih 20 letih, je, da smo se pretvorili v kolonijo, v tipično kolonijo, ki izpolnjuje vseh 7 kriterijev za kolonialno ozemlje. Ne? Se pravi, zdaj ne, dokler mi ne bomo videli, da smo kolonija, ne, bomo še kar naprej bluzli, da zdaj bomo skočili na nemško-francoski vlak in s fiskalnim pravilom postali Švica ali Švedska, tako dolgo nam verjetno res ni pomoči. Ne? Ker pač, zdaj pač je treba razumeti, da tudi ti libidinalni ustroje, v katerih jaz pišem, ne, imajo napake v vsaki družbi. Obstajajo večinski pač posamezniki, ki se na nek način vklopijo, ne, in se hitro katapultirajo, pač, ne, ker normalno patološki narcis je psihotik. Ne, in kot je Lacan rekel, danes je normalni posameznik zahodnih družb psihotik. In dokler mi tega ne bomo razumeli, kaj to pomeni, dokler bomo rekli, psihotik je nekdo, ki ima organsko motnjo, ne, tako dolgo nam ni pomoči. Ne? Mislim, dokler mi ne bomo videli, kaj je problem in kaj se nam dogaja, nam ni pomoči. Ko pa bomo videli, kaj je problem in kaj se nam dogaja, pa verjetno neko upanje obstaja.
Pa obstaja neko zelo pragmatično upanje. Ne? Na mikroravni je otroka mogoče vzgojiti tako v družini, če bi družine vedle, oziroma jaz, ko me vabijo po šolah pa po vrtcih in vedno to razložim, oče in mati še vedno lahko preprečijo, da otrok postane patološki narcist. To je še vedno nekaj, kar se odvrti v mikrookolju. Ne? In nobena država zaenkrat tega ne more kontrolirati, niti preprečiti. Seveda lahko pa staršem lobotomizira možgane, ne? Kar seveda je zdaj pač normalna praksa. Ne? In zdaj tu na tej točki pač jaz mislim, da dokler ne bomo videli, kaj se nam dogaja, nimamo nobenih šans, ko bomo pa videli, pa mogoče kakšne šanse imamo, ampak moramo vedeti, da znotraj kapitalizma nimamo šans. Ne? Mislim, to je tisto, kar pač Levica pravi, treba bi bilo začeti tematizirati alternativne družbene ustroje, kar pa seveda je nekaj, kar je zdaj tabu tema že zelo dolgo. Ne? Oziroma pri nas je že sploh tabu tema 20 let. Ne? Ali ti temu sedanjemu stanju si ga označi kot kapitalizem četrte edicije, četrta inkarnacija, program številka 4? Obstaja peta oziroma kaj bi bil naslednji korak? Zdaj tako, ne, da je kapitalizem od samega nastanka izjemno prilagodljiv sistem. Ne. Ko je nastajal v Italiji, ne, se je razvijal usporedno vsaj v treh različnih oblikah. Ne. Se pravi v tipu, ki je značilen za Benetke, v tipu, ki je značilen za Genovo in tipu, ki je značilen za Firenze. Morda ta model, ki se je razvijal na zahodu, Genovi, je en tak prototip kasnejšega globalnega kapitalizma. Beneški model kapitalizma je morda bolj značilen za to, kar se nam zdaj le dogaja, ker je pod izrazitim nadzorom, mestne države bil, medtem ko je bil tip kapitalizma, ki se je razvijal v Firencah, pa precej lisjaški. Ne? Vemo, da je tam familija Medičejcev naredila izjemne preboje zaradi tega, ker je po eni strani znala vrteti denar svetega sedeža, po drugi strani je pa znala sponzorirati ali pa biti mecen največjim umom svojega časa. Ne? Ampak, v okviru teh prototipov, ne, se bo verjetno razvijal nek četrti model ali pa peti. Dejstvo pa je, da če prej kolega Komat omenjal, ne, da je treba narediti prostor za človeško domišljijo. Ne. Dejstvo je, da je kapitalizem z nekimi bolj manj slepimi poskusi izkazal še bistveno več domišljije, kot je bil sposoben človeški um. Ne. In da je žal bil izjemno prilagodljiv, izjemno vitalen, hkrati pa je v tem trenutku na nekih svojih mejah. Ne. Tako da jaz si ne upam biti prerok, ker če bi bil prerok, potem se ne bi ukvarjal s tem, da bi opisval sedanje stanje, ampak bi počel kaj drugega. In še obema pravnikoma vprašanje o tem, seveda, koliko ima to nezaupanje v pravo, koliko je povezano z nekim določenim, recimo, razpadom etičnih norm in normativov in kaj na tem področju bi lahko storili in je mogoče storiti, da bi se obrnilo zaupanje v pozitivnejšo smer? Ja, sigurno vloga prava narašča, sej nekako v številnih področjih stopa na mesto, ki so ga svoj čas imele religiozne in moralne norme. Sicer moralne norme, zdaj, ko se ozavestimo, spet dobivajo svojo težo. Ampak vendarle, ta praktični um v vsakdanjem življenju na prvem mestu vendarle stopa pravo kot minimum morale. In seveda najprej moramo začeti ta minimum spoštovati, potem pa še kaj preko tega. Zlasti pa moramo ne te zapovedi pravzaprav vzeti kar tako, da jih pač imamo,
ampak jih vzeti čim bolj zares in se seveda v vedno večji meri obnašati kot tako imenovani aktivni državljani, ker seveda tukaj se iščejo neke nove poti, neke tretje poti in ko se bomo spet, pa nočem pasti v volilno propagando, ampak ko se bomo spet znašli pred volitvami, pa zdaj mislim bolj na volitve naslednjega državnega zbora, ki potem nam daje postave, bomo morali bolj premisliti, kakšne ljudi postavljamo za svoje zakonodajalce, kot smo imeli pred očmi, ko smo volili sedanji sestav državnega zbora. Se pravi, pridružujem se temu, kar je prej kolega dr. Pavliha rekel, da moramo nekako resno vzeti tudi ta naša državljanska dejanja in nekoliko pomisliti, da smo pravzaprav odgovorni za to, koga pošiljamo v parlament oziroma zakonodajno telo. Najlepše je slišati, da se pravzaprav moj bivši profesor strinja z mano, se mi je nenazadnje on precej tega naučil, ampak da bom zelo konkreten, predvidevam, da bo moralo slej kot prej pri nas pride do bistveno večjega števila neodvisnih politikov, torej partitokracija je dosegla rob prepada in se ji ne piše, hvala Bogu, nič dobrega, kajti današnji politični sistem je pač tak, da poslanci, tudi drugi politiki, niso sužni ene stranke, kot je bilo to nekoč, pred letom 91, ampak so sužni sedmih, osmih, devetih strank, kakorkoli že pač pride. In seveda tu bo poglavitno vlogo igral svetovni etos, pa bodi si kot sam placebo, torej navidezno zdravilo, ki pa vendar ima določene učinke, lahko tudi kot neke vrste panakeja, zdravilo za vse, ampak menda tudi aspirin pomaga več ali manj za vse, ali pa preboj v nekaj boljšega. To je zelo povezano. Mi radi pravnikom oziroma študentom dajemo za primer, kakšno bi bilo idealno razmerje vrednot, morale in prava v obliki dveh koncentričnih krogov, pri katerih je manjši krog tisto, kar je protipravno in vse, kar je protipravno, je hkrati tudi neetično, potem pa obrobje in delček večjega kroga ostaja, kar je sicer pravno, ampak je neetično. In za tisto obstajajo drugi elementi. Ko bomo to dojeli, ko ne bo situacija takšna, kot je danes, da gre pa za dva delno prekrivajajoče se kroga, potem jaz mislim, da bo en korak naprej. Strinjam se pa s profesor Godino, da to ne bo jutri, to ne bo pojutrišnjem, to bo trajalo leta in leta, ampak brez začetka ni napredka. In še Goraz, mikrobiolog, če se povrnemo nazaj v telesa, se bomo lahko še v prihodnosti srečevali moške ali ženske, če bo šel trend, ki ga omenjate, tako grozljivo naprej, oziroma brez humorja. Kakšno vi vidite prihodnost, temno ali svetlo? Lejte, ko so letele kocke granitne v parlament, sem rekel, še je upanje. To pomeni, mladi imajo še toliko testosterona in koraže, da bojo tisto, kar smo zafurali, vzeli svojo usodo v svoje roke. Ampak, tale knjiga tukaj, ki smo spisali vsak iz nekega svojega zornega kota, ne, to upanje nekako zmanjšuje. Žal, mnogi izmed mojih kolegov tukaj so govorili o bistrini, o novih idejah in tako naprej. V tej knjigi žal ni bilo dovolj prostora za vse ostale aspekte, ki jih kemikalije zmorejo. Predvsem tiste v pitni vodi in hrani v množični uporabi. Nismo se dotaknili zmanjševanja inteligence. Torej, kaj sem hotel s tem povedati? Mi, kot nerojeni otroci, smo dobili od staršev določen potencial. Ta potencial bi moral se skozi razvoj in skozi potem izobraževalni sistem pripelja do tistega svojega maksimuma, kjer se pač do sposobnosti vsakega posameznika. To mu je bilo dano v zipko. Ampak profesor Boštjan Njem Zupančič, ki ga danes tukaj ni, bom pa njegov stavek povedal, v tem zaključku pravi, pravzaprav smo ukradeni sami sebi že v materinem telesu. Ne? To je en izmed takšnih slovitih stavkov, ki mi
ves čas odzvanja v glavi, kadar bi mogoče zacincal, da pa morda ne bom naslednjega škandala naredil. Torej, zaskrbelo me je res pred dvemi leti, ko je minister za šolstvo, ne vem, ne spomnim se, kateri je bil, razložil slovenskemu prostoru o uspehu osnovnošolcev pri nekih zaključnih testih in seveda Prekmurje se je najslabše odrezalo pri tem. In ravno prekmurski konec je tisti, ki je vsa ta 80 ali ne vem koliko let, lahko rečemo, najtežje obremenjen z razno raznimi pesticidi, prej tistimi hujšimi, danes temi, kot jim pravijo, manj hudimi. Ne? Lejte, če bomo po eni strani spreminjamo moški svet in je poženščen, po drugi strani se ženske pomožijo, ne, zaradi teh hormonskih motilcev. In tretji aspekt je, IQ se nam recimo z generacijo v generacijo zmanjšuje. Ne. To pomeni, nič dobrega ne vidim v tem, v tistih sentinelih, ki sem vam prepovedoval prej na začetku, ne, če ne bo večjih katastrof kot jedrska vojna in tako naprej, bo to ostalo kot recimo en relikt človeške rase. Drugače pa, kot vsi kolegi pravijo, težko je napovedovati prihodnost. Vendar le pa se z biologije lahko nekaj naučimo, da vsaka razsipna ali slaba populacija kot plod neke evolucije je vedno imela na robovih na levem in na desnem bregu neke ekstreme, ki se v tisti situaciji bili odrinjeni na rob, ampak v naslednji razvojni fazi je bilo pa to tisto jedro, iz katerega je išla nova populacija, pa to ne velja samo za človeško vrsto, ne, to velja tudi pravzaprav za druge vrste, ki nas na tem planetu spremljajo. Hvala vsem za pogovor. Knjigo pa tistega, ki zanima, dobite v tem predverju, tam na desni strani in se lahko ogledate. Aha, tukaj so. Okay? Tukaj je na mizi. Hvala lepa.